Pa smo tam. Ali smo Slovenci tega sploh sposobni, kajti Slovenija do danes še ni uspela storiti česa takega. Pred vami so fotografije narejene na partizanski proslavih na Jančah pri Litiji. Okoli 1000 ljudi se je zbralo, da bi počastili obletnico. Donele so partizanske pesmi v spomin na tiste čase. Slavnostni govornik Milan Gorjanc je nagovoril množico. Tisti nekdani častnik jugoslovanske armade, ki ni nikoli prestopil teritorijalno obrambo. Danes je Ljubljana slovenska, ni več meškutarska kot pred 143 leti. In v nej vladajo ljudje iz ljudstva in za ljudstvo. Žal pa slovenska državna oblast ni naklonjena ljudstva. Desnica je razkosala Slovenijo na 212 miniaturnih občin, da jih lahko vlada tudi s pomočjo cerkve. Sedanja državna oblast s vsemi sredstvi in gromozansko mnevo skuša odstraniti v mestnih občinah politične garniture, ki niso povseči vladalcu. Državnega poroša za te 6 dni, ker je treba disciplinirati rdeče Velenje. Zaradi varčevanja so morali odpovedati v univerzijado v Mariboru, ker je župan občasno malce drugačen, kot se od njega pričakuje v največji koalicijski stranki. V Novem mestu zaprejo regionalni center za odpadke, ker ni več direktor komunale viden član vladajoče stranke, vladalčeve stranke. Delitev na leve, ki nočejo varčevati, na desne, ki nam zdaj vsiljujejo varčevalne ukrepe, spet sili nazaj na delitev med partizane in domobrance. Čas je, da se dogovorimo, kako naprej.